Tako. Ja, res en lep zimski dober večer. Upam, da ste se utegnili že nekoliko pogret. Dobrodošli spet na festivalu oziroma knjižnem sejmu Knjige pod jelkami. Tretje leto zapored, ki ga organiziramo v sklopu tudi festivala Mesto knjige, ki je bilo že dvakrat v pomladnem času. Tako da res se veselim in sem navdušen nad vašim obiskom. Izredno čast mi je tudi, da je končno gospod Drago Jančar nekako se odzval našemu vabilu. Mislim, da ga vabimo že od samega začetka, torej 3 leta, ampak to je malo, mislim, da. Tako da res hvala lepa. Vem, da tam zadnji ne boste videli, bo vse posneto, tako da lahko pogledate po televiziji. Govoril bo z njim zdaj že naš, tak že redni voditelj pogovoril, Nejc Rožman Ivančič, sicer profesor na gimnaziji v Novi Gorici, slovenist, komparativist. Tako da, zdaj jaz ne bomo tle dolgovezli, bi samo še v imenu drugega organizatorja, torej Mestne občine Nova Gorica, ki organizira celotno novoletne dogodke, dal besedo gospe podžupani Ani. Torej, prosim. Miha, hvala, ker vsi, vključno z mano, ko me čakamo ta pogovor, bom zelo kratka. Ko so pred 3 leti prišli predstavniki Društva humanistov Goriške na mestno občino s predlogom, da v središče mesta postavimo knjižni sejem Knjige pod jelkami, smo to z veseljem podprli. Izkazalo se je, da je bila odločitev pravilna, dobra. Dobro sodelujemo, včasih bolj, včasih manj, ampak se trudimo oboji in nam uspeva temu prednovoletnemu, predbožičnemu dogajanju dati še eno dodano vrednost. Tako da nimamo zgolj rajanja, zgolj veselic, ampak tudi kvalitetne vsebine. Hvala Društvu humanistov Goriške, ne zgolj za organizacijo knjižnega sejma v zimskem in pomladnem času, ampak tudi za delovanje čez vse leto, in hvala, ker v naše mesto ob knjižnih sejmih privabljate, povabite ugledne goste. Še posebej moram reči, da sem osebno počaščena, da ste nocoj z nami, gospod Drago Jančar, sem vaša velika ljubiteljica, tako da dobrodošli v Novi Gorici. Toliko, zaključim z lepimi željami za prihodnje leto, veliko osebnega miru, zdravja in ljubezni tudi. Hvala, Ana. Torej, jaz kar predajam besedo Nejcu. Hvala lepa, tudi meni je v veliko čast, da imamo lahko v Novi Gorici tako imenitnega gosta, kot je akademik, gospod Drago Jančar, slovenski pisatelj, esejist in dramatik, pa še marsikaj. Moje prvo vprašanje bo vseeno nekoliko osebno, potem bomo pa prešla na pogovor o zadnjem romanu, to je 11. roman Draga Jančarja z naslovom In ljubezen tudi. Moje prvo vprašanje je, kako se počuti, bodimo iskreni, največji slovenski pisatelj s Prešernovo nagrado, z mednarodnimi nagradami leta 2017, tik pred iztekom. Torej, začelo se je žvižganjem, upam, da se ne bo končalo z žvižganjem. Da bi tudi jaz moral reči, da mi je v čast, ker je gospa podžupanja rekla, da je v čast, vi ste rekli, da mi je v čast, tudi meni je v čast, da sem tukaj. Res, da so me fantje iz revije Razpotja že prvo leto povabili, ampak bliže. Nekako ni šlo, zmeraj sem bil na kakšni poti ali nekaj takega. Želel pa sem si priti od začetka zaradi tega, ker
Spremljam to revijo, imenuje se Razpotja, najbrž jo poznata, ki izhaja v Novi Gorici, ki je izjemno zanimiva, intelektualno prodorna, pronicljiva, publicistična revija. Z literaturo se malo manj ukvarjajo sicer, ampak tudi je pa nek glas, ki je, hvala Bogu, tudi zunaj Ljubljane. Jaz sem namreč zmeraj nekoliko nesrečen, ker se toliko stvari dogaja v Ljubljani, druge pa ne, ker Slovenije si ne predstavljam drugače kot nekoliko bolj policentrične, kot je trenutno. Če bo nekoč Slovenija imela več močnih kulturnih centrov, nam bo vsem skupaj lažje. Mogoče je to moje sporočilo pred letom 1918. Sam se ob koncu tega leta, za svoje leta, še kar dobro počutim. Dobro se počutim, ker je ta knjiga, o kateri bova verjetno danes nekaj rekla, doživela sorazmerno dober odziv pri kritikih, povsem to ni mogoče, doživela je pa izjemno dober odziv pri bralcih, ki so v njej prepoznali literaturo, in to je važno. Niso v njej prepoznali neke politične platforme ali idejne platforme, ampak človeška življenja, in o tem govori ta literatura. To se pravi, da se ob koncu leta 17 in pred letom 18 prav zaradi te knjige sorazmerno dobro počutim. Moje drugo vprašanje se bo navezovalo še vedno deloma na roman, deloma pa na vaše življenje, in sicer roman je, mislim, da po 3 letih, od leta 2014, od predzadnjega romana, nastajal koliko časa. Zanima me, koliko časa nastaja tak roman formata 350 strani, ki bo postal uspešnica, morda nominiranec za Kresnika prihodnje leto. Torej, ta roman pravzaprav nastaja vse moje življenje. Če mi tole malo date, nekoč sem zdaj pred nekaj leti, pred 3 leti približno, naletel na to fotografijo, ki se sicer zdaj malo slabše vidi. To je bila neka stara razglednica, ki sem jo našel v neki knjižnici, razglednica iz Maribora, in se mi zdela neka popolnoma dolgočasna fotografija, nekoliko z dolgočasenega popoldanskega mesta. Vidim 2 dekleti se pogovarjata, potem pa vidim, da pravzaprav nekaj na fotografiji nekaj zelo nenavadnih stvari. Namreč tukaj je hotel Orel, ki je spremenjen v hotel Adler, ampak to tako nerodno, da so zamenjali samo 2 črki, se pravi 2 nemške besedi Orel, treba je bilo zamenjati samo Ad in D, in smo dobili Adler, kar pomeni tudi Orel. To se mi zdelo nenavadno. Mislim, mogoče je ta fotografija iz časov Avstro-Ogrske ali kaj takega. Potem pa vidim tukaj na desni strani v kotu nekega nemškega vojaka. Natančneje pogledam, to je uniforma SS-ovskega oficirja. Seveda, fotografija je iz vojnega časa. In ta vojni čas pravzaprav mene spremlja, če sem rojen v takšnem mestu, kot je Maribor, ali pa mogoče tudi Gorica, Nova Gorica malo pozneje, ne. Potem je otrok vse življenje pravzaprav od otroštva naprej poslušal zgodbe o tem, kar se je takrat dogajalo. Nekaj tega, jaz sem rojen leta 48, po vojni, je ves čas odmevalo različne zgodbe o okupaciji v mestu, o nasilju v mestu, o pohorskih partizanih, o koncentracijskih taboriščih, in tudi moj oče se je vrnil iz koncentracijskega taborišča. Tako da je bil to nek moj, ta fotografija, nek moj embrionalni spomin, nekaj, kar se je dogajalo sicer pred mojim rojstvom, ampak je ves čas tega časa še živelo. Potem sem se seveda ukvarjal z mnogimi drugimi stvarmi in tako naprej. In ko sem zagledal to fotografijo, je nenadoma pred mene so vstopili vsi ti spomini na zgodbe, na ljudi, ki sem jih poznal. Poznal sem ljudi vseh vrst, ki so bili pač takrat udeleženi v teh dogodkih, tudi na knjige, ki sem jih prebral. In iz te fotografije se v roman sproži zgodba.
ena od teh deklet reče, a poznaš tega nemškega vojaka? Seveda, zdi se mi znan, to je Ludek, eden tisti Ludvik, ki je hodil nekoč po Mariboru. Ona gre za njim, zato da bi rešila svojega fanta, ki je v gestapovskem zaporu, in zgodba steče. Mogoče k naslovu. Zdi se mi, da imamo v romanu kar ključ, ki nam pomaga razumeti naslov romana. Gre za vers iz Byronove pesmi, sicer je to zadnji vers druge kitice, ki se tako tudi konča, in ljubezen tudi. Potem pa se ta motivni drobec pravzaprav skozi roman kot nek leitmotiv ponavlja, in ljubezen tudi, in bi lahko rekli, aha, ljubezen je gonilo življenja in ljubezen je tista, ki premaga vse. Vendar se nekje zalomi, ko preberemo na neki strani sredi romana, da ljubezen res premaga vse razen vojne. A se vam zdi, da res ljubezen ne more premagati vojne? Ja, se to je eno bistvenih vprašanj romana. Torej, vsi, ki smo rojeni po vojni, se sprašujemo, kako so ljudje lahko sploh preživeli drug z drugim. Nasilja, izdajstva, ampak kljub temu so nekateri vendarle skušali vztrajati v nekih medčloveških odnosih. In tu imamo dva mlada človeka, ki sta takrat stara, en je nekoliko starejši, ona končuje gimnazijo, gre študirati v Graz in tako naprej. Pred njima je pravzaprav še vse življenje, ampak nenadoma se vse spremeni, svet se spremeni, mesto se spremeni, odnosi med ljudmi se spremenijo in skušata nekako obdržati ali vztrajati v tej ljubezni. On študira v Ljubljani, ona v Gracu, potujejo vsem in tja pisma, ki so polna neke lirike, pošiljate si citate Jerže Volkerja, Riboja in tako naprej. In tako da je nekoliko prepleteno tudi s temi kruti vojni čas je prepleten z nekimi liričnimi fragmenti, ki so izraz ljubezni. Včasih ni mogoče tega direktno povedati, je lažje povedati s pomočjo pesnikov, s pomočjo lirike. In ta Byronova pesem mi je kar padla med pisanjem v glavo, zaradi tega, ker sem jo v dijaških letih pogosto prebiral. Zdela se mi je ganljiva, zmeraj me je nekako ganila. Čeprav pravzaprav pesem o dvema moškima, Byron je bil homoseksualec, ampak ljubezen je preko tega, ljubezen je močnejša in sem jo na ta način razumel. Torej ni bil samo homoseksualec, bil je velik ljubimec. Vemo, da je v Benetkah skakal skozi okno zaradi tega, ker so ga zalotili z nekim dekletom in tako naprej. Ampak to ni pomembno, to je stranska zgodba. Zdelo se mi, da ta pesem pravzaprav govori o tem. Vse se utrudi in pa ne pojdeva več dvoje, pravi, skozi zadnji soj luči oziroma mesečni soj luči, ampak vse je še tukaj, luna še sije, ampak ljubezen se je pa utrudila med tem. Ona najde to pesem v nekem mariborski knjigarni in takrat so vsi spomini tukaj. Ta trik je pravzaprav nekoliko postmodernističen, čeprav roman ni postmodernističen. Moram reči, da je po moji oceni nekakšen lirizirani realizem v tem romanu prisoten. To pomeni, da je roman realističen, z jasno fabulo, lepo pripovedovan in tudi zelo lahko razumljiv. En tak trik je morda preskakovanje kot nekakšni flash forwardi malo v prihodnost, sicer pa se pripoveduje tradicionalno, jasno in zelo lepo. Zanima pa me, ali je kaj avtobiografskega v tem, da postavite v roman mladega pisatelja, ki je leta 1984 ali 85 na Gosposki ulici v Mariboru, v neki kavarni, predstavlja svoj roman Sjeverni sij, ki prav tako pripoveduje o začetku druge svetovne vojne oziroma vzponu nacizma na Štajerskem, in tam srečamo v prihodnosti glavno junakinjo, za moje pojme tudi edino junakinjo tega romana, Sonjo Belak, Mariborčanko, ki je zapletena v vrtinec ljubezenskih čustev
in pravzaprav v tem romanu ostane junakinja vse do konca, ampak ima trpko življenje. Je to trik ali ste res poznali kako Sonjo Belak z drugim imenom? Predvsem moram reči, da se vidi, da ste komparativist. Ste zelo natančno nekatere stvari opazili. Ne? Roman je res napisan, lahko bi se reklo v realistični maniri, vendar so tisti preskoki, ne bi rekel, da so postmodernistični, na nek način modernistični, zaradi tega, ker jaz sem skušal skozi mozaik, ne da bi izgubil osnovno fabulo, to zdaj govorimo malo o tehničnih stvarih, ki ne vem, če publiko to zanima, skušal ohraniti po eni strani celotno fabulo, po drugi strani pa omogočiti bralcu, da se koncentrira na posamezne osebnosti, ker nosilec prvega dela je Sonja in njen oziroma nesojeni, se pravzaprav ni ljubimec, nekdo, ki potem vseeno izpusti tega fanta, njenega fanta iz zapora, je posvečeno temu odnosu, vprašanju recimo Nemcev v Mariboru, Nemcev, ki so bili tam rojeni, pa so potem sodelovali v okupacijskem nasilju, in nekega mladega dekleta, ki v gimnaziji igra v Antigoni, ki spremlja poezijo, ki je zaljubljena, ki želi živeti s svojim fantom. In tako da je koncentrirano na ta del. V drugem delu pa prestopimo v svet, njegov svet Valentina Gorjana, v njegovo partizanstvo, v njegove težave, ki jih ima partizanstvo, in njegov povojni čas, tja do poznih let. In eden od teh dogodkov, tam pa se izkaže, da je nek ključen čustven dogodek, je, ne vem, ali sem to delal zavestno, ali sem se igral, ampak nekako mi je padlo to, kot se v ustvarjalnem postopku pogosto dogaja, v zavest, v zamisel, da jo lahko postavim nekam bliže v svojo bližino. Jaz takšne te osebe nisem poznal, nobene od teh oseb, večina je izmišljenih, ampak večina bi lahko bilo tudi resničnih, ker sem podobne ljudi poznal. Pride v knjigarno, kjer bi naj nastopil ta mlad pisatelj tistega leta, ne vem katerega, 82 ali nekaj takega, in predstavil svoj roman Severni sij. V bistvu sem želel povezati roman Severni sij, ki se dogaja tik v letih pred drugo svetovno vojno, leta 1938, ko je vso srednjo Evropo obsejal Severni sij, ki je tipičen za severne dežele. Na Norveškem ga pogosto vidijo, v srednji Evropi ga pa niso videli nikoli. In dejansko je leta 1938 vso srednjo Evropo obsejal Severni sij v živih barvah. Ljudje so rekli, nekaj se bo zgodilo, nekaj prihaja, tako so zmeraj v zgodovini ljudje razmišljali, malo smo praznoverni, ampak ta dogodek je bil res nekaj nenavadnega. In želel sem nekako povezati to predvojno situacijo s tem, preko tega dogodka. No, kot ste prebrali, ona tega mladega pisatelja ne dočaka, ker jo preveč prevzame Byronov vers in ljubezen tudi, ki se utrudi, in odide s tem. Tako da se nisva srečala ne v romanu in ne v življenju. Lahko bi rekli, da to ni pravzaprav vojni roman, tudi ni zgodovinski roman, še najbolj bi ga lahko poimenovali kot družinski roman. Gre za zgodbe treh, če smo natančnejši, morda celo 4 družin. Ena je družina Belak, kjer imamo glavno osebo, Sonjo, torej študentko medicine, ki je morala zaradi vojne opustiti študij v Gradcu, ki je zaljubljena v partizana prihodnjega, ki je tule Gorjan ali Gorjan, bi mi na Primorskem priimek pisali. In potem se zgodi še nesrečni dogodek, ko mora svojega fanta spravljati iz gestapovskega zapora, tako da zaprosi za pomoč SS-ovca, Ludvika Miškovnika ali Miškovnika, ali kako bi to brali, ki je popolnoma ponemčen, Slovenec najbrž. Na koncu
ne vem, če smemo bralcem bodočim in sedanjim zaupati, kaj se zgodi. Na koncu ona preživi, medtem ko pošljete dva moška, enega, tistega, ki je bil na začetku pozitivni lik, ne, tega Gorjana, v duhovni propad, nekdanji idealist postane pravzaprav resigniranec, morda nekoliko zapit, sicer intelektualec, profesor v Ljubljani, ampak pravzaprav z nesrečno usodo, ki pozabi na svojo mladostno ljubezen, medtem ko njenega drugega, ne, pravzaprav rablja, med drugim je on tudi pravzaprav po sili, če bi brali natančno, pa pošljete v smrt in seveda ubijajo ga potem po vojni leta 1945. Ona je pa junakinja. Zakaj je ženska junakinja v romanu? Ona dva namreč nista. Ja. Torej, ona je preživela seveda z globokimi ranami, ker je doživela tudi koncentracijsko taborišče, ampak ona je v bistvu nosilka te moči, ljubezni, da tako rečemo, človečnosti, da je sposobna razumeti, kaj se je zgodilo in s tem živeti naprej. Moj junak Valentin Gorjan ni sposoben dojeti, kaj vse se mu je zgodilo. On je šel iz idealističnih razlogov v partizane in počasi se mu mnoge stvari krušijo že med samim partizanstvom, čeprav ga uspešno konča, rase, dobi visok čin, ampak potem se vrne k svojemu geodetskemu poklicu, postane profesor v Ljubljani, ves čas ga pa stvari, ki jih je doživel, kot so veliko večino, jaz jih veliko poznal, jih še poznam nekatere, kot so jih pač doživljali. Takšna je bila vojna, ki je bila polna takšnih dogodkov. Ta gestapovec, pravzaprav SS-ovec, je pripadnik manjšine v Mariboru. Ne vem, koliko poznate stvari. Maribor je po letu 18 se priključil v novo državo, SHS, in je po Maistrovih posegih postal del te države. Ampak ta manjšina, ki je bila recimo 1/3 mesta, kakšni Tržačani ali pa Goričani tu čez mejo bi to dobro razumeli, verjetno, je ves čas pričakovala, je seveda se čutila zapostavljeno, čeprav so imeli veliko gospodarsko moč v mestu, ampak leta 1941, ko se je v 30 letih začel nastajati nacizem v Nemčiji, so nenadoma videli v tem upanje, da se bojo vrnili stari časi. In pričakovali so, in to velja tudi za mnoge Slovence v Mariboru, ki so bili z novo državo jugoslovansko takratno nezadovoljni, seveda prejšnji časi so zmeraj boljši in Avstrija je dejansko bila v mnogih stvareh boljša, so pričakovali, takrat ko so prišli Nemci, da se bo vrnila stara Avstrija. Ampak pomota je bila strašna, zaradi tega, ker so Nemci takoj, ko so prišli, velika večina jih je prišla iz drugih krajev, uvedli strašen teror. V Mariboru je vladal strašen teror, gestapovski, streljanja, zapiranja in tako naprej. In ta moj junak vse to ve, on je bil pripadnik te manjšine, on je govoril slovensko, se so živeli skupaj po istih ulicah, po športnih klubih in tako naprej. Čeprav so v Mariboru živeli vsaki malo svoje življenje, Nemci so imeli svoja pevska društva, 2 športni društvi in tako naprej. In nenadoma vse to postane popolnoma drugače, kot so pričakovali. In ta njegov zadnji del, jaz ga zdaj nisem želel kaznovati s tem, kar se mu je zgodilo, ampak je prišlo do spleta teh okoliščin, on pobegne iz taborišča v Strnišču, v Šterntalu, kjer so pa naši po vojni ustanovili koncentracijsko taborišče v istem kraju, kjer so ga imeli prej Nemci. Pobegne od tam in skrije ga medicinska sestra, ni vedela, kdo je, ki so ji pa tudi moža Nemci odpeljali. Ampak v njej prevlada neko zelo močno čustvo, zbližata se, ampak kljub temu ga potem
izžene, ne izda ga, sam noče ga več videti v svoji hiši, kljub temu, da se močno zbližate v tem času. To se pravi, da se ljubezen, nasilje ves čas v nekem čudnem, globokem prepletu dogajajo in vplivajo druga na drugo. Zelo zanimiva je, na primer, ta perspektiva mariborskega Nemca ali Nemčurja, ki kar ne more razumeti, kako da se pa nekateri Slovenci, pa tudi počasi že tudi nekateri Nemci upirajo nacizmu. Če vam preberem recimo, kaj pravi Ludvik Miškolnik: jaz sem poročen z domovino. In potem pravi pripovedovalec: včasih si je zaželel, da bi tudi sam odšel na bojno polje med hrum eksplozij in zmag. A domovina hoče, da je tukaj, v svojem mestu. Tudi tu poteka boj za nemštvo in za novo Evropo. Ali pa še mimogrede. Nova Evropa je bila sploh fraza Nemcev in nacistov. Ja, ali pa še na strani 100, samo sekundo. Kako gleda na Jugoslovane, na Slovence, na osvobodilno fronto, na partizane. Konec je bilo srbske korupcije in praznega hejslovanskega čvekanja. To je bila osvoboditev, resnična osvoboditev. Koliko pa je še danes takih, ki bi šli z nami? 10%. To je čas, ko ugotavljajo Nemci, da vojno pravzaprav izgubljajo. Ne vedo, kaj storiti pravzaprav Slovenci, ki se upirajo. Vedo, da se Slovenci in tudi Nemci v Mariboru že pravzaprav upirajo nemški nadvladi, bande so na Pohorju, ne ve, kam bi z ljudmi, ki so nelojalni, pravi, šepetalcev ne moreš pozapreti, molčijo in nas potihem, Nemce namreč že sovražijo. Skratka, to je en zelo kompleksen čas, ki ga mi nismo vajeni slovenske literature iz perspektive mariborskega Nemca ali Nemčurja prikazanega. Kje ste našli vse te detajle? Med drugim ima Miškovnik na roki znamenje kot pripadnik imenitne, bi rekli, elitne SS-ovske enote, skrbno skupino, tako da bi ga v primeru, ne vem, če bi bil ranjen, ne, oskrbeli ali kaj takšnega. Zelo zanimive reči, ne? Kje ste dobili te podatke? Ja, jaz berem zgodovinske knjige. To je znan podatek, da so se SS-ovci si pač to vtetovirali, včasih tudi navadni vojaki, nekateri zato, da bi v bitki ali kjerkoli, da bi jim lahko dali pomoč pri krvni skupini. Pred leti ko sem potoval iz Berlina z nekega literarnega festivala, sedel tam v neki družbi v kupeju in en mlad fant iz Avstrije, ki je bil eden od organizatorjev tega festivala, tudi znan kritik, ki je pisal tudi v mojih knjigah, pripovedoval, da je njegov oče v Avstriji, v nekem majhnem kraju, tam v sredi 50-ih let, izgubil roko. In potem so ugotovili, da je sam se poškodoval. To je naredil zato, da je odrezal, da si je hkrati z roko odrezal to znamenje. Da ga ne bi prepoznali, zaradi tega, ker potem, ko so po vojni iskali SS-ovce, so vse postavili pred sodišče, ne Wehrmachtovih vojakov, ne, ampak SS-ovce pa. In da je s tem to zakril. To se pravi, to je bilo znamenje, s katerim so se tudi popolnoma zavezali temu, da bodo do zadnjega trenutka se borili za Reich. In to je eno od teh detajlov, ki je mogoče malo manj znan, ampak ni popolnoma neznan. Ampak to, kar ste rekli, verjetno res v slovenski literaturi tega ni veliko, ampak meni se je zdelo zato, ker sem tudi v svoji okolici sem poznal ljudi, ki so bili SS-ovski, pa so bili pripadniki nemške manjšine. Otroci smo se igrali tam na Studencih, prej sem zvedel, da jih tudi vi poznate, ta del Maribora, tam smo se igrali z nekimi otroci, priimek njihov je bil Remer, pravi nemški priimek, ki so nekega dne izginili, cela družina je izginila. Takrat jaz nisem vedel, kaj je to bil sem star 8-9 let ali nekaj takega. Bili smo dobri prijatelji, otroški prijatelji, pač predmestni mulci, ki se podijo tam naokrog in so zginili.
odšli so v Nemčijo, dovolili so, vsem niso dovolili, nekaterim so pa dovolili. Se pravi, ena cela družina je izginila. In že takrat si kot otrok postavljaš vprašanja, kaj se je zgodilo. In teh zgodb je ogromno. Skratka, ta mariborska nemška manjšina je po zaslugi okupacije preprosto izginila in veliko ljudi se je tega spominjalo. Zdaj, ko je knjiga išla, so mnogi prišli k meni, nekateri ljudje, ki so že dolgo Slovenci in živijo tukaj, pravijo, ja, tudi z našo družino je bilo tako, mi smo se rešili, smo ostali tukaj. In jaz sem skušal skozi pogled tega človeka, ki je pa šel radikalno v nemški nacionalizem, odpreti kompleksnost tega obmejnega položaja. Med drugim Ludvik tudi reče Sonji, da imenitno govori nemško, ampak Sonja ni Nemčurka. Tudi pravzaprav ona ostaja nevtralna, ona je človek, ki je pač v tej usodni situaciji reagirala, kakor je pač bilo najbolj primerno. Zanimivo je še en tak zgodovinski detajl. Sonjo prav Ludvik pošlje v taborišče. In sicer zato, ker mu ni naklonjena, ker ljubi drugega, Gorjana. In tam pristane v Ravensbrücku. Ne samo zato. Tudi zaradi tega, ker je ta junak, pod narekovaje, Ludvik, oziroma zvez svoji službi, se nenadoma boji zaradi hierarhije, da je on naredil tako hud prekršek, da ga bojo poslali bodisi na rusko fronto ali pa njega v taborišče, tudi njemu bi se lahko to zgodilo. To se pravi, da je ta junak bil v nekem času tako prestrašen, da je izdal nekoga, ki mu je bil blizu in v katero je bil celo nekoliko zaljubljen, očitno. V taborišču pa pristane, to je spet eno res zanimiv detajl, pravzaprav kot Sonja pristane v taborišču Ravensbrück kot nekakšna prostitutka, ki mora prodajati, niti prodajati, ne, ampak pravzaprav podarjati svoje telo nemškim vojakom. V okviru zelo povednega projekta, programa z naslovom Ukrepi za pospeševanje moške ustvarjalne moči. Žal mi je, ampak tega si nisem niti malo izmislil, torej njeno pot tja in njeno življenje tam in tako naprej. Že pred leti sem neko novelo napisal s tem, z naslovom Lešnik pripoveduje. Ko sem bil pred mnogimi leti zato pravim, da je ta roman dolga leta nastajal, ker detajli so se mi povsod nabirali. V Feldafingu v Nemčiji, v Münchnu je takrat izbruhnila v časopisih zgodba, da so prvič po vojni ženske odkrito spregovorile še o neki popolni tabu temi, o kateri nihče ni želel govoriti, čeprav se je nasplošno vedlo, da so Nemci to delali, da so organizirali bordele za vojake, ki so prihajali iz fronte in tako naprej, in da so nekatere ženske pač doživele tudi to usodo, ki je bila na videz nekoliko boljša, zaradi tega, ker so imeli boljše prehrano in posebna bivališča in tako naprej, vseeno pa je bila strašna. Vse drugi del je osvoboditev taborišča in se tudi vidi, kako se je življenje v taborišču sicer potekalo. To moram reči, da sem z veliko težavo napisal te strani, ampak tudi ta tema me je toliko časa spremljala in mučila, pravzaprav kaj se je zgodilo s temi ženskami. Logično, da se o tem ni govorilo, da ni prijetna, da je strašna tema pravzaprav, ne. Ampak ona je pač s tem živela in tam so tisti labodi, ki ves čas letijo čez jezero, simbol neke svobode, ki so jo želi. In sreča po naključju, oziroma po naključju, pač po zakonitosti tega, kar se tam dogaja, nekega fanta iz svojih krajev, ki se je pa rešil tega, da ni odšel v partizane takrat, ampak na nemško fronto. No, drugi, njen dragi, ljubi Gorjan, pa na njo pozabi. In ta pozaba je tako lepo prikazana z metaforiko vode in meglic, ki vstajajo kot iz tiste pesmi Ruske o Katjuši. Lepo ste povezali, odkot ta ideja? Torej pozabijo ne, ker če se spomnite, da v tistem času, ko je že v Ljubljani in ko se druži s svojimi
tovariši iz vojne in obujajo spomine vsakrat, ko pride domov, odpre škatlo z njenimi pismi. To so tista pisma, ki so romala med Gradcem in Ljubljano, polna ljubezenskih verzov, citatov iz svetovne in slovenske poezije, Gradnika, Kosovila, ne vem koga vse. In pozabi je, ne, on v bistvu ostane z njo, samo ne more več, ker je že medtem z nekom drugim, z Primorko iz Bazovice. In to ga v bistvu, to je ena od stvari, poleg teh smrti, ki jih je videl in jih tudi sam nekatere povzročil, ga spremlja tudi to, on zdaj že ve, da ga je ona rešila. Ona ga je dvakrat rešila. Prvič ga je rešila iz gestapovskega zapora in on se je vrnil v partizane. Drugič ga je rešila, ker so ga partizani osumili, da je kljub temu gestapovski vohun, kot se je pogosto dogajalo. Drugič ga je rešila s tem, ker so njo poslali v koncentracijsko taborišče, to je bil dokaz, da to ni bilo mogoče. In seveda je ona ostala najpomembnejša oseba njegovega življenja. Res pa je, da je del njenih pisem takrat, njena fotografija odplavala po Savi. Medtem, ko gre on na osvobojeno ozemlje. Ja, prav on je pravzaprav problematičen, ki se iz heroja potem prelevi v propadlega človeka po vojni. Ne vem, če propadlega, ne bi rekel, jaz bi rekel mogoče notranjega propadlega človeka pa polnih notranjih konfliktov, notranjih sporov. Na vse zadnje je videl stvari, ki so se po vojni dogajale, kaj se je dogajalo s koncentracijskim taboriščem, ki so ga naši ustanovili blizu Maribora. Videl je, kaj se je dogajalo, ko se pelje nekoč na Pohorje, kaj se je tam dogajalo. To se pravi, vedel je nekatere stvari. V vojaškem smislu je pa silno napredoval iz ene bitke v drugo, postal je oficir in tako naprej, vendar se je tega hotel rešiti in se je tudi rešil in se je vrnil na univerzo, odkoder je odšel v partizane, postal profesor, ampak če ste rekli besedo propadu, mogoče je premočna beseda, nekako razpadati je začel znotraj. Človek je na zunaj uspel, pravzaprav on je med junaki, ko pride v Maribor, mu citirajo Shakespearea in Venci nam krase, njegov sošolec iz gimnazije mu citira Shakespearea iz Richarda III. In Venci nam krase čela zmage ali nekaj takega. To se pravi, v tem smislu zunanjem je uspešen, ampak v njem je ostala silna bolečina, ne samo nad izgubljeno ljubeznijo, tudi nad vsem, zaradi vsega tega, kar je živel in pri čemer je sodeloval med vojno in deloma tudi po njej. Najbolj absurdno je v povezavi z Gorjanovo zgodbo, ko mora partizanom dokazati, da jim je lojalen. Tam je prikazano tudi nasilje komisarjev v partizanskih četah, lik borbena srbskega vojaka, ki je sadist in ga na koncu kar njegovi lastni vojaki celo ubijajo. Ta zgodba je zelo pretresljiva. Partizani so imeli tako imenovana nagla sodišča med vojno in so likvidirali v tako imenovani 13. četo, so jih poslali s strelom v hrbet nekatere vojake, ki so lahko bili resnični ali pa navidezni nemški ovaduhi. Ta del je grozen, tako kot je podobno absurdno in grozljivo to, da so v nekdanjih gestapovskih zaporih v Mariboru potem po vojni službovali oznovci. In da ste vi bili v zaporu v isti stavbi, kjer je bil vaš oče, kamor so ga zaprli gestapovci. Usoda zgodovine pove več kot vprašanje. Ja, zgodovina ima svoje ironije včasih, ampak tisti moj zapor ni bil tako pomemben, da je bil kratek čas. Res pa je, da sem tam večkrat pomislil, da je bil tam moj oče zaprt, ki so ga leta 1944 zaprli gestapovci. Ampak o tem ne bi govoril, to je druga tema, spada pa k temu. In pravzaprav ti mariborski zapori imajo še starejšo zgodovino. To so stari avstro-ogrski zapori, ki so jih zgradili
na koncu 19. stoletja, so mogočni, to je bilo ena več. Tja so zapirali samo deloma politične zapornike Avstrijci, ker jih takrat ni bilo zelo dosti v Avstro-Ogrski. Recimo Ivan Cankar je dobil v Ljubljani 14 dni zapora, zato ker je sredi vojne rekel zaradi mene javno, na javnem predavanju v Narodnem domu, zaradi mene mi gremo v novo državo, Jugoslavijo, Srbov, Hrvatov in Slovencev, Avstrija pa naj pogine v lastnem dreku, je rekel med vojno, dobil 14 dni zapora za to. No, to se pravi, v Avstriji ni bilo toliko političnih zaporov, bili so kriminalci, bil je pa velik zapor, ki ga je bilo mogoče v prvi Jugoslaviji takoj znova uporabiti. In so ga potem uporabili tudi Nemci, ko so prišli. In ko je bilo tega konca, so ostali ti zapori še do takrat, ko je prišel vanje Jože Pučnik v iste zapore. Se pravi, to je, lahko se zdaj z nasmeškom, ker zdaj so vseeno drugi časi, o tem pogovarjamo, ampak lahko vidimo v tem neko ironijo ali pa neko strahoto zgodovine, kakor hočemo. Vse te zgradbe so še zmeraj tam in upajmo, da nikoli več ne bojo uporabljene v te namene. Miha bi naročil, da vas moram vprašati še nekaj, in sicer, zakaj še en roman o drugi svetovni vojni? Mislim, da imam tudi odgovor, pa boste pokomentirali. V romanu pravite, na Pohorju se jim je zmešalo, mislite seveda na partizane, ki so tako divjali, da niso več vedeli, koga sploh še pobijajo. Potem v romanu Severni sij pravite, da je svet padel s tečajev, da se je zemlji zamaknila os. V romanu In ljubezen tudi, pa tudi, da je ves svet posurovel v teh letih. Ja, vsi še zmeraj nekako živimo s tem, se kar naprej nekako na te stvari ponavljajo, ne ponavljajo se nam ne, ampak v mislih, v nekih debatah in tako naprej, in jih je potreba poskušati razumeti. Jaz jih skušam po eni strani razumeti na eksplicitni ravni, ker sem o tem nekaj člankov napisal in tako naprej, ampak to ni prava stvar, ker vidim, da ni prava stvar, ker zmeraj pelje v nove in nove debate in nikamor ne pridemo iz tega. Jasno je, da je to mogoče, da to lahko razloži literatura, ki skuša razumeti vsakega udeleženca iz njegove človeške plati, moškega, žensko, bojevnika na tej, bojevnika na drugi strani. Jaz mislim, da je to edini poskus. Ampak sam še k temu Pohorju, ker ne vem, če sem dovolj jasno pojasnil. Tisti, ki ne poznate tega, Pohorje je pogorje, dolgo 50 km med Mariborom in Slovenj Gradcem. V času vojne ni bilo tam nobenih cest, to je bilo na nek način skoraj da osvobojeno ozemlje. Bilo je pa po letu, v začetku so bile to manjše bitke, po padcu Pohorskega bataljona, pa tam je padlo okrog 65 borcev, ki so bili izdani, vsi pobiti, do zadnjega so se borili, je zavladala tam popolna paranoja. Zdelo se jim je, da vsakdo, ki pride v partizane, je možno, da je gestapovski agent, ki jih bo izdal. Nekateri so res bili, ker so Nemci pošiljali tako imenovane raztrgance, ki so se izdajali za partizane, in tista kmetija, ki jim je odprla vrata, so jih takoj pobasali in odpeljali v koncentracijsko taborišče. In nastala je tam neka strahotna paranoja. Leta 1944 so pa, kot ste rekli, Nemci že vojno izgubljali. In fantje, kmečki fantje iz Slovenskih goric so namesto, da bi šli pod ruske kanone, kamor so jih pošiljali, pod ruske katjuše, kjer je bilo strašno, raje odšli v gozd, v partizane. Tu so jih pa precej likvidirali, nemudoma, ker so bili prepričani, da so, ali pa niso bili prepričani, ne vemo, so jih precej pobili. In to je ena najbolj pretresljivih pomot narodnoosvobodilnega gibanja na Štajerskem, da so te fante, ki so jih v začetku zelo radi sprejemali, ker so bili izurjeni, to so bili odlični vojaki, ker so se v Wehrmachtu izvežbali.
Zdaj so pa bili naenkrat belogardisti za njih, pa plavogardisti, ti fantje sploh niso vedeli, da je kakšna bela garda na svetu, da je kakšna plava garda. Oni pač niso hodili na rusko fronto in so se pridružili partizanom. In tu so nastajali strašni nesporazumi okrog tega. In tega je toliko v tej naši zgodovini, da po mojem mnenju, vsaj jaz to poskušam, pa mislim, da se s tem ne bom več tudi kaj dosti ukvarjal, razložiti to skozi neko res človeško optiko in razumeti vse udeležence, tudi tisti, ki so na nek način zakrivili hude dogodke na katerikoli strani. No, na drugi strani pa v Mariboru Nemci pobijajo Slovence, najbrž tudi Nemce, in se Miškovnik, mislim, da sprašuje nekje, kaj pravzaprav lahko počno, ko pa vendar Ženevska konvencija prepoveduje streljanje talcev, lahko pa jih pošiljajo na prisilno delo. Ja, sej, to so bile metode, Nemci se niso vsaj glede Slovencev ali pa Slovanov nasploh kaj preveč ozirali na Ženevsko konvencijo. Pred leti smo gledali že precej leti od tega film o tem, kako so pogumno angleški oficiri bežali iz nemških taborišč, ne spomnim se zdaj točno kraja, zelo znamenit kraje. Z njimi so ravnali precej džentelmensko, medtem ko so z Rusi ravnali grozovito na teh okupiranih ozemljih, na Poljskem, zlasti pa na tistih ozemljih, ki so jih imeli za svoje, kajti Štajersko in del Gorenjske in Gorenjsko so priključni nemškemu rajhu, so pa ravnali popolnoma neusmiljeno. In leta 1944 so zavezniki, ki so se vračali iz bombardirane Nemčije, ali preostale bombe, ali pa tudi del bomb namerno, zaradi tega, ker je bila Mariboru tovarna letalskih strojev, torej se je delala za nemško industrijo, bombardirali mesto. Mesto je bilo precej uničeno zaradi tega. Z ene strani padajo bombe, tudi z druge strani imajo neko gverilo, ki jim se upira, in te ljudi, ki so jih imeli za svoje, skoraj da za prave Nemce, samo nemško se še morajo naučiti, drugače so tako ali tako napol naša rasa, po njihovem prepričanju se jim upirajo. Skratka, tudi za njih je postal ta položaj neznosen. In na koncu še ena junakinja, še ena ženska, Katica Modrinjak, ki se po koncu vojne pravzaprav sprašuje, kakšno bo njeno življenje v prihodnosti. Njenega moža so Nemci ubili kot talca, ima hčer, ki je dijakinja v Ljubljani, in hčeri nikdar ne pove, da se njen oče ne bo nikdar več vrnil na svoj dom, pa v klet sprejme in se potem tudi ljubi z nemškim SS-ovcem, kdo pa je, ne bova preveč odkrila. Ona potem pravzaprav živi dalje. Kakšna je njena usoda? Mislim, da je usoda človeka, ki ni ne eni ali drugi politični ali kakršnikoli drugi opciji pripadal, pa mora živeti s sedanjostjo. Če jaz kaj razumem, kako sem se pogovarjal z ljudmi, ki so to preživeli, od mojih staršev do bližnjih, do daljnih in tako naprej, so vsi na nek način naprej živeli, živeti je treba naprej. Na koncu romana imamo na nek način optimističen zaključek, vlak pelje čez Dravski most in življenje gre naprej. Ravno to sem hotel prebrati, torej ta lirični del. Čisto na koncu Katica Modrinjak pravzaprav ne ve, ali jo bodo imeli za izdajalko, ali bodo gotovili, da je skrivala SS-ovca, ki ga potem sicer ubijejo. Ona dolgo ni vedela, kdo to je. In na koncu pravzaprav na Ptuju stanuje, medicinska sestra je in odhaja v Maribor delati in ne ve, kakšna bo njena prihodnost po vojni, kako bodo na njo gledali. In imamo na zadnji strani romana to razdelitev na realizem in potem na lirični pasos. Boji se, da bo mesarski pomočnik prišel k njej in da je mesarski pomočnik morda Oznovec in pravi takole: mesarski pomočnik je res neki večer potrkal, vendar ga ni zanimalo nič razen nje same, Katice. Vprašal je, ali so bila jetrca dobra. Kmalu bo božič in lahko izrihta ledveno pečenko.
Rekla je, da ni treba, hvala. Lahko tudi kavo, on ve, kje se v teh časih dobi kava. Če bi ga ona povabila, bi lahko po službi skupaj popila kakšno skodelico. Ni ga povabila. Za Božič je prišla Milica, hčerka. Obiskali sta starše njenega očeta. Potem bo prišla dolga zima leta 46 in nazadnje topel spomladanski večer, nekdo udarja po tipkah klavirja, dolge sence mimoidočih polzijo po uličnem tlaku, nikomur se ne mudi. Tisti mrzli novembrski večer, ko je v svoji hiši naša neznanca, je stala ob oknu s skodelico mleka, vsi so hiteli v svoje domove, nazadnje je bila ulica prazna. Zdaj je toplo, okno je odprto, nekdo skuša igrati na klavir, čez ravnico beži pisk lokomotive, vlak drdra čez Dravski most. In roman se konča po vojni, tako kot se začne maja leta 1941, ko pridejo Nemci v Maribor. Čas dogajanja je torej druga svetovna vojna, nekako od lepih in brezskrbnih majskih dni, ko Gorjan in Sonja recitirata Mahovo pesem Maj in konča se z ravnicami, čez katere vozi vlak v prihodnost, v kateri bo prav tako treba živeti. To ste pa tako lepo povedali, da je treba tu končati, po mojem. Tak je bil tudi namen. Ja, hvala za pozornost. Priporočam branje doslej zadnji, pa negotovo ne zadnji roman, 11. roman Draga Jančarja in Ljubezen tudi.